Hvaljen Jezus in Marija in lep pozdrav, dragi gledalci in gledalke. Povabim vas, da se na začetku današnjega adventnega razmišljanja priporočimo Svetemu Duhu, ki naj vodi naše misli in dobre sklepe tako, kakor je najbolj prav za vsakogar izmed nas. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. O Sveti Duh, duša moje duše, ljubim te. Razsvetli me, vodi, okrepi me, potolaži me, oblikuj mojo dušo. Danes bi rad živel v tvoji navzočnosti, bil pozoren do tvojih navdihov in se pokoraval tvojemu glasu. O Sveti Duh, pridi v moje življenje po Mariji, prenovi me, poživi me, posveti me. Amen. Danes je zelo velik Marijin praznik, in sicer Marijino brezmadežno spočetje. Na kratko obnovimo, kaj nam s tem praznikom naša cerkev sporoča. Veliko resnico in hkrati še večjo skrivnost. Veliko resnico zato, ker se je v Božji materi Mariji res zgodilo tisto, kar bom kmalu povedal. In to je cerkev tudi uradno razglasila. Še večja skrivnost pa zato, ker se dotika našega odrešenja. Praznik nas namreč vodi k Marijinemu spočetju v telesu njene matere svete Ane. Marija je bila spočeta po svojih starših Ani in Joahimu, tako kot smo tudi mi bili približno 9 mesecev pred našim rojstvom. A današnji praznik nas uči, da je vendar neka razlika. Mi smo bili spočeti z madežem izvirnega greha. Marija pa je po posebnem božjem privilegiju bila obvarovana tega madeža. Zato govorimo o brezmadežnem Marijinem spočetju. Ta verska resnica je bila razglašena sorazmerno pozno, leta 1854. na dan 8. decembra in je tesno povezana z Marijinim rojstvom, ki ga praznujemo 8. septembra. Profesorji na teoloških fakultetah in tudi mnogi svetniki se v teku stoletij niso zmogli zediniti glede te skrivnosti. Potrebna so torej bila stoletja, da je resnica, osvetljena s premišljevanjem, študijem, molitvijo in tudi mnogimi razpravami, lahko bila uradno razglašena. Ker je danes Marijin praznik, bomo naše razmišljanje namenili njej, ki je z Jezusom bila kar najtesneje povezana, saj ga je v svojem brezmadežnem telesu spočela, čudežno rodila in kot vsaka mati spremljala do odrasle dobe in tudi potem, ko je oznanjal Božje kraljestvo. Na koncu je bila navzoča pri križevem potu in smrti in ga vstalega od mrtvih, kot so prepričani nekateri cerkveni očetje, tudi srečala. Drugi cerkveni vesoljni zbor je zelo poudaril povezanost Božje matere in cerkve. V Gospodovi materi je videl podobo cerkve, zaradi njene vere, zaradi njene ljubezni in zaradi popolnega zedinjenja s Kristusom. Ker v tem tednu razmišljamo o rojstvu Boga v našem srcu, se mi zdi dobro, da se ozremo na vzgled Marijinega zedinjenja s Kristusom. Ta vzgled nam govori, da je Devica Marija postala eno z Jezusom.
da se je z njim duhovno združila. To je mogoče samo v veri. To je zelo poudaril v svojih govorih že sveti Avguštin, ko je govoril, da je Marija prej spočela Jezusa v veri, kar pomeni, da ga je najprej sprejela v svoje srce, šele na to je prišlo spočetje v njenem telesu. Tako pravi sveti škof. In ona je, potem ko je govoril angel, polna vere, medtem ko je Kristusa prej spočela v duši, kakor v telesu, rekla: glej, dekla sem Gospodova, zgodi se mi po tvoji besedi. Sveti Avguštin predvsem poudari dejanje vere pri Gospodovi materi. Le v luči te vere more sveta devica najprej v svoji duši, v svojem srcu sprejeti Božjega Sina. In to isto dela že ves čas svojega vidnega obstoja Cerkev. Jezusa v veri spoveduje kot pravega Boga in človeka in kot edinega odrešenika, ko oznanja evangelij, ko obhaja sveto bogoslužje, ko izkazuje ljubezen ubogim in potrebnim. Če Cerkev ne bi bila združena, zedinjena s Kristusom in ga ne bi, če rečem pri spodobi, nosila v svojem srcu, tega ne bi mogla delati. Bila bi suhoparna ustanova, brez žara, topline in zagona. Nekaj podobnega se dogaja z vsakim kristjanom. Če v veri ne sprejme Jezusa v svoje srce, se z njim spoprijatelji in deli svoje vsakdanje življenje, je ta kristjan v nekem smislu živi mrtvak, ki od sebe ne daje znakov življenja, še zlasti ne gorečnosti, krščanske živosti in apostolskega zagona. Kot vidite, dragi moji prijatelji, vedno znova se vračamo k potrebnosti vere, ki ni samo v spoznavanju verskih resnic, cerkvenih zapovedi in molitvenih obrazcev, ampak tudi v prebujeni veri, ki jo poganja, spodbuja in vznemirja Jezusova ljubezen. Sveti Pavel je v drugem pismu Korinčanom zapisal znameniti stavek: Kristusova ljubezen nas priganja. V nekem smislu bi to lahko razumeli, da nas pozitivno vznemirja, nas poživlja, nam daje živeti s Kristusom, po Kristusu in v Kristusu, kakor duhovnik zaključi evharistično molitev pri sveti maši. Prvi sad tega Jezusovega rojstva v Marijinem srcu je bilo njeno hitenje v gore na Judovem k svoji teti Elizabeti, da bi zaupala veliko skrivnost in ji pomagala v dnevih njene nosečnosti. Smo v adventnem času, ki nas pripravlja na božične praznike. Premišljujmo danes ta zgled Božje Matere in pomislimo, kako jaz sprejemam Jezusa v svoje življenje. Ali je v mojem srcu prostor zanj, ki mi pravi, da bez njega ne morem storiti ničesar? Božji služabnik Andrej Majcen, salezijanski misionar na Kitajskem in v Vietnamu, nam je v svojem duhovnem dnevniku zapustil sledi svojega globokega duhovnega življenja in združenja z Jezusom. Leta 1991 je opisal sadove, ki jih prinese, če zares dopustimo Jezusu,
da se rodi v našem srcu in imamo željo, da se združimo z njim. Pravi takole: Jezus je v nas po molitvi, po zakramentih, po milosti. Je zdravnik in zdravilo, ki ozdravlja. Izriva iz nas grešnosti, skušnjave, nečistosti, ošabnosti. Prenavlja nas v novega človeka, da postanemo drugi Kristus, drugi Frančišek Saleški, drugi Don Bosco, da ne živim več jaz, ampak Kristus živi v meni in jaz v njem, da postanem svet, duhovno urejen, uravnotežen, bolj človeški in bolj božji, duhovni, notranji človek. Sveti Frančišek Saleške pravi, če bi ena žila bila brez ljubezni do Boga, bi jo iztrgal. Vsak tik-tak duše iz ljubezni do Boga živeti v neskončni božji ljubezni, kot Marija, mati modrosti, učiteljica. Kako vsakdanje fizično življenje prekvasi duhovno, božje, notranje življenje. Ošabnim se zoperstavlja, ponižnim kot Marija daje bogastvo, srečo, veselje, življenje, življenje mojega življenja. Naj sveta Božja Mati Marija, brez madeža spočeta, tudi v nas najde svoje posnemovalce.